Lepo pozdravljeni, drage gledalke, dragi gledalci. Danes bi vam rad posredoval primer nekega mladega dekleta, iz Zagreba je tudi bila, ki jo je priporočila njena sestra, ki je bila že predtem pri meni. In njej se je zgodilo, tej Mateji, da ko je nad njo molil, položil roke na njo en pater v Medžugorju, da je imela grozno reakcijo, jo je vrglo in je imela tiste prave demonske manifestacije. In potem je pač svetoval ta pater, naj gre k nekemu eksorcistu. In potem jo je njena sestra pripeljala k meni. Ko so šli na pot, so se peljali v avtu, je ta Mateja prvič reagirala že, ko se je na avtocesti pojavil napis, smerokaz Novo mesto. Je že imela reakcijo. In ko so se pripeljali na Frančiškanski trg pred cerkev, jo je dokončno vrglo in se ni več spominjala, kaj je doživljala. Morali so jo prijeti in nesti iz avta do nas, opirala se je divje, tako da sploh nismo uspeli priti do prostora, kjer imamo običajno te molitve, ampak kar tam na samostanskem hodniku ob vhodu smo kar tam molili, ker se ni dalo jo prenesti naprej. To je bilo leta 15 približno. In malo sem se potem pozanimal, zakaj pa je tako hudo. Še nisem imel toliko izkušenj tudi ne s temi stvarmi. No, in so povedali, imela je fanta, s katerim sta živela neodgovorno, ne samo kar zadeva spolnost, tudi droge, pa takšne stvari, na raznih žurih se je vse sorte dogajalo. Ampak sta tudi v enem primeru za hec se obredno predala Satanu in to s krvjo. Šla sta po navodilih, ki sta jih našla na internetu, sta rekla, dajmo se malo pohecati, in sta šla skozi ta obred, vključno, da sta si zbodla prste in se potem nekakšen pečat naredila na papirju, pa en z drugim skupaj, kakor je bilo pač tam v tistih navodilih. In ko sta obred končala, bila je to neka soba, so tam zavese, ki so bile v sobi, zanihale. Močno zanihale, pa ni bilo nobenega vetra. In takrat sta se ustrašila. Takrat sta se tu pa nekaj, je bilo strah, ker nista mislila prav resno. Ampak veste, zlih duhov nič ne briga. Koliko se ti hecaš, oni se ne hecajo. Vse, kar dobijo na voljo, da nam škodijo, bodo uporabili proti nam. In obred, s krvjo celo, obred predaje Satanu je tisto, kar oni želijo najbolj. In tudi v tem primeru je bilo tako, da je potem, ko je prišla k sebi, je hotela popraviti stvari, je šla na molitev v Medžugorje, je bila reakcija, kakor smo že omenili. Molitve, ki so sledile, so bile zelo mučne. Ona se večinoma ni zavedala, kaj se dogaja, samo divja reakcija je imela. Je tudi takšen tip bila. Tako da je prišla nekajkrat k meni. Bil je nek napredek, ampak jaz sem videl, da bi bil potreben kontinuiran proces. Vsak dan bi morala priti. In to pa ni bilo mogoče, ne z njene strani, ne tudi z naše, da bi vsak dan sprejemal nekoga ali da bi spal, pri nas nimamo možnosti, da bi kar tam bivala. Tako, da so se odločili, da bo šla v Italijo in ne vem še kje drugje in je bila potem osvobojena. Danes je, Bogu hvala, zelo pobožna, resna in živi odgovorno življenje in tudi mnogo pomaga drugim.
Stvar se je končala srečno, ampak bilo je pa mukotrpno. Tudi po tistih molitvah pri meni je še vedno ostalo veliko, da je bilo potrebno mnogo terapij, da je prišla do normale. Kaj ti predaja satanu, to ni enostavna stvar. To je najhujša napaka, ki jo lahko napraviš pravzaprav. Skoraj težko, da je kakšna napaka hujša. Ampak Bog zmaguje tudi, kadar delamo hude napake. Če tudi mi napravimo svoje, potrebno je iskati rešitve. In tako ona se je potrudila, vztrajala in zdaj je v redu, z njo zelo v redu. Bogu hvala.